Gospa Roža Piščanec, ste akademska slikarka, ki se je posvetila predvsem ilustriranju knjig za otroke in mladino. Odkot izvira vaša ljubezen do ilustracije? Na otroške ilustracije sem se tesno navezala, pravzaprav šele potem, ko sem čisto po nekem naključju, tako rekoč, zašla na to področje likovnega ustvarjanja. Sicer sem, tako kot vsako drugo umetniško področje, cenila že prej in to zelo tudi ilustracijo. Recimo prisotnost umetniške ilustracije v neki leposlovni knjigi sem doživljala in še doživljam kot izreden kulturni dogodek. Žal naletimo zelo poredko v knjigah za odrasle na kakšno ilustracijo. V delih za otroke, pa od najmlajših do pubertete, nastopa dan današnji pravcato bogatstvo ilustracij. Primerjam seveda razmere v času mojega otroštva, ko sem, na primer jaz, v vsem času mojega otroštva imela dve knjižici. Ampak pri drugih, s katerimi smo se igrali, nikoli nisem videla knjige. Ne. Zato, no, tudi zaradi tega, zaradi želje, da bi vsaj naši otroci imeli več teh otroških svojih knjig, lepih, z ilustracijami, tudi s to željo sem se z večjim veseljem lotila tega dela. Ste ena prvih pravličark mednarodno priznane ljubljanske ilustratorske šole, ki je bila predvsem zgled drugim. Pa ste koga od ilustratorjev občudovali tudi vi? Ja, Slovenci smo imeli izredne risarje. Med njimi je bil moj največji vzor slikar Nikolaj Pirnat, pa tudi Hinko Smrekar, Maksim Sedej in še kdo, recimo Miha Maleš. Kar zadeva tuje vzore, sem zelo občudovala Rembrandta, torej risbe, njegove grafike, potem Francisco Gojo in druge. Verjetno je vsak začetek za mladega slikarja oziroma ilustratorja težak, pa je bila potreba po ilustratorjih v času vaših začetkov velika? Ja, mislim, da je bila zelo velika, ker so zelo hitro začele izhajati, torej prvo predvsem vsak mesec neke publikacije za otroke, recimo Ciciban, za nekoliko odrasle še Pionir, tudi Korišček pozneje, pa še mogoče kaj, kar se sedaj ne spomnim. Če gremo na knjigo že od takih kartonskih slikanic, še sama sem jaz takrat začetka tudi delala, potem posameznih knjig in celo že take knjižne zbirke. Ne vem, kaj so bile vse, Zvezdica, pa sedaj se ne bi spomnila. Uredniki so iskali ilustratorje. Ne. In tako se je kar sama napotila enkrat tudi znana književnica, pisateljica otroških knjigic Ela Peroci na akademijo. Srečali smo se na stopnišču pred stavbo, no, in zelo veseli sva bili. Spoznala sem jo že v Kočevju med vojno. In tako jo skliknila, joj, kakšna sreča, da sem se srečala s teboj. Vendar, ko je povedala zakaj, sem si pa jaz mislila, to pa res ni velika sreča, ne, vse kaj drugega. Časa nisem imela, nikoli, torej nobene izkušnje na tem področju, tako da bi komu drugemu takrat gladko odklonila. Vendar Eli Peroci, ki je bila meni tako zelo ljubi človek, pa res nekako nisem mogla, pa tudi bodrila me je. Ne? Boš videla, saj bo šlo.
Vendar kljub temu, da ste v prvi vrsti akademska slikarka, ste se skoraj povsem oprijeli ilustracije, pa vendar mogoče vseeno pogrešate slikanje. Torej, kljub temu nisem čisto opustila slikanja. Nekaj časa sem si rezervirala predvsem v šolskih počitnicah. Čeprav sem tudi v šolskih počitnicah veliko ilustrirala, takrat tudi največ, ne. Ampak nekaj malega časa sem pa vse eno porabila za slikanje. 52. ja, sem se zaposlila že na šoli. In 73. pa sem šla v pokoj, ampak ta upokojitev mi ni prinesla tistega zaželenega časa, niti za ilustriranje, kaj šele za slikanje. Zakaj pa po vašem mnenju ilustracija ni obravnavana na takšni umetniški ravni kot slika? Je morda zato, ker ilustratorji zaradi literarne predloge, ki jo imajo, pozabljajo na likovne vsebine in se usmerjajo predvsem k literarnim pripovednim? Glede umetniške ravni ne bi smeli soditi le blaga, ki nima z umetnostjo nobene zveze. Ampak tega blaga je bilo vedno, je in bo na pretek. Ta anonimna roba, ne, prihaja pa včasih celo, oziroma zaide, včasih celo v kakšno malo boljšo trgovino, ne, knjigarno. Žal. Ampak to je biznis. Dobra umetniška ilustracija bi morala biti enako obravnavana kot umetniška slika. Kakšna so vaša merila za slabo in dobro ilustracijo? Umetniki nikakor ne pozabijo torej likovne vsebine. Ne? Nasprotno zbirajo iz literature snov, s katero najlažje izrazijo likovno vsebino, tisto, ki jo sicer tudi zasledujejo. Res, da je pa včasih z naročniki in založniki tak umetnik nekako bije boj, ne, za tist svoj umetniški način. V kolikšni meri pa vas korišete literarna predloga omejuje v vaši umetniški svobodi? V glavnem sem sodelovala z mladinsko knjigo. Teksti naj si bo za periodiko, slikanice ali knjige so bili vedno na visokem nivoju. Uredniki so bili sami ustvarjalci na literarnem področju in niso podlegali poprečnem ali celo slabemu okusu in komerciali. Čutili smo sicer, mogoče tudi vedno bolj, da nekako vozijo med Scilo in Karibdo. V glavnem sem v teh res lepih, tudi izrednih tekstih, sem vedno našla dovolj takšne vsebine, da sem lahko podoživljala nekaj, kar sem nosila v duši, tudi še iz otroških let. Seveda sem pa naletela kdaj tudi na kakšen precej trd oreh. Verjetno ravno zaradi tega polagate predhodnemu skiciranju in nasploh risbi velik pomen, preden pridete do končne gotove ilustracije ali slike. Ja, vedno sem začela s skicami, s katerimi sem obravnavala format in snov. Če mi je bila tuja ali nepoznana, sem skicirala kakšne predmete v muzeju ali kje, tudi na terenu, listala po enciklopedijah. Nekaj sem pa tudi izkoristila iz svojih svobodnih risb. Kako pomembna pa se vam zdi sama likovna gradnja ilustracije? Ja, mislim, da sem na to vprašanje mogoče malo že odgovorila. Prav tako, kot gradimo vsako drugo sliko, gradimo tudi ilustracijo. Torej, odločiš se za neko obliko kompozicije, glede na sporočilo, tudi tisto malo globje sporočilo,
ki ga čutiš v literarni predlogi in ustvarjaš, da dosežeš neko harmonično celoto, ki mora biti uravnovešena, enotna. So pravila likovna, je likovna iz likovne teorije, matematično določena, določa geometrija ali pa nauk o optiki, vendar vsa, na vsa ta pravila se ne moreš popolnoma zanesti. Vsak element ima svojo težo, ne? Ki pa je relativna, odvisna od svojega okolja. Recimo, že en sam lik po sebi je treba, tudi če je sam in tudi če nanj ne vpliva okolje, ga je potrebno oblikovati. Ne? Naprimer, kvadrat za naše oči, za naše gledanje, ne? Ni prav tisti kvadrat, kot nas uči matematika, ne? Da so vse štiri stranice enake. Ne? Vedno hoče biti nekam širši. V kakšnem takem drugem okolju, obkoljen z drugimi liki, ne, se pa lahko potegne. Torej vsako stvar je treba oblikovati, ker je pač to vizualna, ne, stvar vidnega dojemanja. In tukaj seveda je treba marsikaj narediti, tudi če nekako se le držiš nekih splošnih kanada zakonitosti. Vsako stvar je treba posebej izdelati, torej prilagoditi, ne, v kompoziciji. Pa vas morda kdaj zavede v rutino, ki je pogost pojav pri ilustratorjih? Ja, veste, jaz sem zelo premočrtna. Težko se odločim samo za eno pot. Da. Mogoče bi bilo bolje, če bi vztrajala tako na enem konceptu, pri eni tehniki in tako naprej. In to stvar dognala do bolj do popolnosti. Tako sem pa precej šla. Sem tja, da, menjala tehniko in nisem mogla delati na en način kakšno daljše obdobje. Ste avtorica mnogih knjižnih ilustracij, od Heidi, dobro poznane, Kdo je napravil Vitku srajčico, Janko in Metka. To so naslovi le nekaterih izredno uspelih ilustriranih knjig. Kaj vam pomeni vse to? Je to uspeh za ilustratorja? Ja, na vsak način je to prizadevanje za uspešno delo. Ne? To je sigurno. Nekaj sadu je pač rodilo. Cilj nekega umetnika, ne, da to je tako daleč, ki ga največkrat niti ne doseže. Nagrade, vesela sem bila nagrad, ponosna sem na nje. Čeprav, kot sem povedala, pač imam mnenje, da bi lahko še bolje šlo. Da bi še kaj več dala od sebe. Torej ste izredno kritični do svojega dela, ko se ozrete na svoje že izdane ilustrirane knjige, knjižne ilustracije, slikanice. Ja, saj nisem edina. Zdaj, umetniki, je to zelo znano, ne, ta samokritika umetnikov. To je ena zelo, kako bi rekla, težka zadeva, ki lahko privede umetnika tudi na ropo obupa. Se vam morda zdi, da ima ilustracija predvsem vzgojno izobraževalen namen? Ja, ilustracija je prav gotovo vzgojna in izobraževalna v knjižnih delih, kot so enciklopedije in podobno, učbeniki. Mogoče nastopa tam res zato, da bo predvsem izobraževala, ampak vendar obenem tudi vzgaja.
ne smemo prezreti tega, da ima ilustracija vendar to lastnost in tudi zato bi morala in je poklicana, da lahko čustveno razgiba in pritegne. Čustvo pa je v življenju ljudi zelo pomembno in tako rekoč odločilno že v otroški dobi tako rekoč in še celo, ne? Za njegovo ravnanje, odločanje, prizadevanje, vztrajanje, da lahko dela kaj z ljubeznijo in z zanosom. Morda še za konec, ste prišli do spoznanja o idealni ilustraciji za vas? To je tako težko vprašanje, ne? Idealna ilustracija, pač ilustracija, ki je likovno popolna, ki pa tudi nekako pritegne bralca ali pa gledalca, da se mu zelo vtisne v spomin, da bi zdaj bil tukaj kakšen recept. Umetnosti sicer gre vedno stvar naprej in še vedno se pride do nekaj popolnejšega lahko. Ne? Nikoli ne moreš zagotovo trditi o eni stvari, tudi če si prepričam, ne, da bo držala za večno. V umetnosti, posebno današnje dobe, ne, gre stvar zelo bliskovito naprej. Se zelo spreminja.